No, to ne bi mogla komentirati, ampak... Ja, jaz bi tako rekel, on je menadžer. Jaz upam, da bo tako vodil kot podjetje. Da bo zdravo, a ne, ne pa samo žongliranje. Golobič? Aha, to je on. Uh-huh. On žuti. On je tajkun. Žuti, ja ne vem, ko bi se vem. Mislim, da jih res nima. Če je bil gospodarstvenik, poliki ne more imeti, no. Ker mislim, da je dedi pušten. Mo povedal, kaj bo naredil, okej? Okay? No, to se govori, ampak so pa kadri tisti, ki so bili takrat na politični sceni, ne. Ampak skozi leta so se pač, so šli v gospodarstvo, v druge sfere, potem se pa vrnejo, ne. Da, če to je LDS, to je liberalna demokratska stranka, to mislim, da. Danes nimamo prave liberalne stranke. Danes imamo socialdemokracijo, imamo krščansko demokracijo. Pa kaj vmesmo, da. Na, v dvomih smo vsi, ne? Ne vem, vsi smo v dvomih. Kdo ga je volil, zakaj se ga volil, ne vem, no. V dvomih, ne vem, no. Jaz pravim tako, da mi smo se spotaknili pred parlamentom. Tako da, zdaj manj se malo heca, no. Jo, prostite, jaz nisem tukaj tole, jaz sem v Janševi stranki. Ne vem, res ne spremljamo, ne vem. LDS? Možno. Ne vem. Upam, da ne. To je težko zdaj reči, ker to je se že toliko let minilo, da določenih sploh več ni, niti so aktivni, tako da mislim, da bo tlele bolj jovo na novo. Toliko imam jaz kolikor ga opazujem in vse in imam več zaupanja kot druge. Ne odgovarjam. Mi smo premajhni za kaj, da bi kaj mi vplivali, ne? Ne vem, to ne bi znala povedati. Pa, kaj ne rečem, ne vem, če so strici. Nikot so bili, a ne, ba je, da je bil nekdo stric. No, to je, mislim, da gospod Peterle izjavil enkrat, če se mi zdi, da je nekdo v ozadju, kako je bilo. Zdaj, kdo je v ozadju, vedno so neki lobi in to tisti, ki so elita. Ekonomska, politična, ne vem katera. To so strici. Tisti so, ki imajo družbeno moč, ker imajo denar. Drugo pa je še kaj. Ne bi mogla nič reči, no. Lahko pa rečem, da je možno, no, je. Ne vem, nisem neki politik, ne vem. Ja, tako, po mojem, tako dobro na okolje več, ko je bilo.